Torej, gospa Marija, naša že zvesta, dolgoletna soustvarjalka oddaje. Torej, vemo, da ste tudi v Ljubljani sicer prisotni. Kakšno je povpraševanje prav tukaj? Ljubljančani, nasplošno Slovenci iz tega konca, imajo radi naravne materiale. To smo zaznali že pred 12 leti, ko smo v centru Ljubljane odprli tovarniško prodajalno. In seveda pa smo bili razstavljavci na narava zdravje že tudi od vsega začetka. Ja, vse več je ljudi, ki razmišljajo tudi o tem, kako bodo sicer živeli, kaj bodo oblekli in kaj bodo, kakšno opremo svojega doma bodo imeli. Torej ne samo to, kaj bodo pojedli. In seveda na vsemu narava zdravje se to dvoje združuje. Torej ni le samo predstavitev hrane, ampak je tudi predstavitev drugih produktov za naravni način življenja. Verjamem in predvidevam, da je poleg oblačil, ki sva jih že omenile, morda povpraševanje tudi po posteljnini volneni. Ta je posebnost tudi pri vas. Ja, naravna posteljnina iz slovenske ovčje volne je dejansko narejena po bio postopku. Zadnje leto imamo pridobljen tudi certifikat biotekstilije, kar je izredna redkost in v Sloveniji in tudi v svetu. In ravno zaradi tega smo tudi v letošnjem letu naredili spet en korak naprej na področju proizvodnje naravne posteljnine, to je odej, nadložkov in zglavnikov. Na eni strani kot polnila, polnimo namreč to posteljnino zdaj izmenično tudi z volnenimi kroglicami in pa na področju zunanjega blaga, ki je pa prav tako 100% bombaž in ima certifikat kot biobombaž. Torej, naj spomnimo vse tiste, ki so morda pozabili ali še niso slišali, v čem so prednosti tako doma pridelane volne in slovenske torej. V prvi vrsti je prednost tem, da ima tako pridelana volna velik procent lanolina in ravno lanolin je tisti, ki omogoča, da je potem končni produkt tudi antialergijski, torej taka volna potem odbija prah, pršico, vlago, ti vemo, da so najhujši in potem je posledično tudi produkt antialergijski. No, druga stvar je to, da volna z tako velikim procentom lanolina uravnava temperaturo, pomeni poleti varuje pred vročino, zimi pred mrazom in posteljnino iz prave naravne volne dejansko lahko uporabljamo vse letne čase, ne glede na to, kakšno je poleti vročina in kak je mrzlo po zimi. No, tretja prednost pa je vsekakor to, da je volna prijeten, mehek material, umirja in seveda zaradi tega jo je možno zašiti in pa tudi oblikovati v različne oblike, različne velikosti, pa tudi seveda za vse ljudi, ki imajo radi naravno. Soven d.o.o. iz Selnice ob Dravi je priznano družinsko podjetje z več kot 20-letno tradicijo predelave naravne slovenske ovčje volne. Za svoje delo so doslej prejeli številna priznanja in certifikate. Velik del proizvodnje še zmeraj poteka ročno, s tem zagotavljajo visoko kakovost in bogato vsebnost lanolina. Med različnimi, več kot 150 proizvodi zasedajo vodilno mesto biovolnena izolacija, biovolneni filc za kmetijstvo in vrtnarstvo in naravna volnena posteljnina. Izbirate lahko med posteljnimi vložki, nadvložki, vzglavniki in odejami različnih debelin in dimenzij. Individualna izdelava omogoča, da so skoraj vedno na voljo tudi izven standardne velikosti ali jo naredijo po meri in želji kupca. Posteljnina je polnjena z najbolj kakovostno 100% naravno, domačo ovčjo volno in sešita v 100% bombaž imenovan Inlet. Volna je odličen toplotni izolator, zato jo uporabljamo za mrzle in tople dni. Ima masažni učinek, blaži bolečine in revmatske težave, pomaga pri glavobolu in nespečnosti.
Ker volna odbija pršice, prah in vlago, jo lahko uporabljajo tudi alergiki. Podjetje Soven si nenehno prizadeva za razvoj in izboljšave svojih izdelkov. Prepričajte se sami, tako kot se je naša manekenka Adriana, ki sicer živi in ustvarja v Nemčiji, tokrat pa je ob obisku v Sloveniji preizkusila poletno posteljnino podjetja Soven. Prešito odejo odlikuje izjemna lahkost in občutek hladu v še tako vročem obdobju. Spanje je tako mirnejše in zbudimo se sveži in polni moči. Adriana je bila tako navdušena nad odejo in vzglavnikom, da se je odločila presenetiti svojo mamo in ji podarila ličen komplet, ki ga lahko spravimo posebno za to namenjeno vrečo, kamor jo shranimo, ko poletno posteljino zamenjamo za debelejšo zimsko.